Tokrat v občinskem informatorju. Konec januarja sledi prenova Koroške ceste in popolna zapora za 3 mesece. V Limbušu in Radvanju opozarjajo na nedokončan kanalizacijski sistem. Mariborski mestni svetniki za preverjanje podtalnice v Dogošah in za decentralizacijo države. V Miklavžu na Dravskem polju potrdili županov predlog proračuna. Občine Ruše, Selnica ob Dravi in Lovrenc v oblikovanje skupne občinske uprave. Lek mariborski bolnišnici predal pomembno donacijo v višini 50 tisočakov. Forum vseh forumov v Hočah za povezovanje lokalnih podjetnikov. Lepo pozdravljeni. Projekt prenove Koroške ceste v Mariboru se nadaljuje in bo vrhunec dosegel konec januarja, ko bodo do konec aprila to cesto popolnoma zaprli. 3 mesece bo tako na tej relaciji za motorna vozila urejen obvoz, za pešce in kolesarje pa bodo ves čas urejeni prehodi. Ker se na mariborski občini zavedajo, da bo šlo za velik stres in zmedo med vozniki, prebivalce in voznike naprošajo za strpnost. V okviru obnove glavnega trga in Koroške ceste bodo prihodnji teden tako zaprli Koroško cesto, zato bo dostop do mestnega jedra moten, ker prehajajo v najzahtevnejši del projekta, ki bo najbolj obremenil prometne tokove v mestu, na mariborski občini pozivajo k strpnosti. Tako avtobusni prevoznik Marporom, kot tudi Fakulteta za gradbeništvo, arhitekturo in prometno inženirstvo, ki je pripravila strokovne podlage, skupaj z izvajalcem in tudi seveda tudi na osnovi posvetovalnega sestanka z stanovalci. Definitivno je to stres. Jaz za te prilike prosim prebivalce mesta za strpnost. Vemo, da je najhujše, ko se gradi hiša, oziroma ko nekaj urejamo, da potem, ko je zgrajeno, je veselje, da pa je trpljenje v času gradnje, tako da bo to od vseh nas zahtevalo določeno strpnost in prilagoditve. Na občini potrjujejo, da prenova Koroške ceste z glavnim trgom ne pomeni popolno zaprtje ene izmed glavnih prometnic v mestu. Na Koroški bo tako ostal dvosmerni promet, bodo pa na začetku in koncu ceste potopni vali, s katerimi bodo lahko cesto po potrebi zaprli. Mi ustrezne alternative nimamo. Veste, da je velika želja župana urediti Dravsko promenado, da je velika želja zapreti lent za promet, tako da dokler nimamo celovite prometne študije, izbranega scenarija, izvedbe alternativnih ukrepov, nimamo možnosti tega narediti. Definitivno pa promet ne bo enak. Prometni režim hitrost bo znižana, zadeva vozišče bo 6-metrsko, ne bo možno ob strani ustavljanja, medkrajevnega avtobusnega prometa tukaj ne bo, prav tako bo prepovedana tranzitna vožnja, vožnja bo namenjena lokalnim prebivalcem, taksijam in mestnim avtobusom. Zaradi zaprtja Koroške ceste se bo v teh 3 mesecih povečal promet na Mladinski ulici. Zato tudi ukinjamo eno vrsto parkirišč, uvajamo ukrepe dodatnih osvetlitev, individualnih, se pravi prometnih usmerjevalcev občasnih, tako da dodatna avtobusna postajališča, ja, ukrepi morajo biti, tudi dodatne semaforizacije. Že danes je nameščeno na Krekovi dodatni semafor, se pravi, ja, na to smo se pripravili, bo pa seveda spremenilo navade vožnje v šolo, v službo, nekateri časi se nam bodo podaljšali. To moramo vzeti v obzir. V prvi fazi bodo Koroško cesto tako zaprli od krožišča pri Starem mostu do prostorov PGD mesto. Druga faza pa bo nato zaobjemala celotno zaporo Koroške do krožišča pri glavni mestni tržnici. Glavni trg dobi čisto novo podobo. Ves trg bo v granitnem kamnu, tem našem avtohtonem granodioritu. Glavni trg bo deloma v granitnih kockah, deloma v ploščah granitnih, o čim Koroška cesta od hotela Maribor do tržnice bo pa v granitnih kockah. Deloma imamo tudi neke zelene otoke, javno razsvetljava je nova, osvetljenost fasad. V času zapore Koroške ceste bodo uredili koridorje za pešce in kolesarje, za motorna vozila pa bo urejen obvoz. Tako je pričakovan povečan promet na Starem in Koroškem mostu, po Majstrovi in Krekovi ulici ter na Lentu. Temu vsled so pripravili vrsto ukrepov, s katerimi bodo poskušali omiliti situacijo. Med njimi je začasna semaforizacija križišča Krekove in Štrosmarjeve ulice, spremembe semaforskih programov v drugih križiščih, spremenjena prometna ureditev v križišču Cankarjeve in Partizanske, spremenili pa bodo tudi parkirni režim v Majstrovi in Mladinski ulici. Spremembe bodo tudi v mestnem avtobusnem prometu, medkrajevni promet pa bo preusmerjen na desni breg Drave.
Sicer pa je projekt prenove Koroške ceste z glavnim trgom del celostne prometne strategije, ki je bila sprejeta leta 2015. Zanj pa so bila pridobljena tudi nepovratna sredstva iz Evropske unije. Vrednost investicije je 4,8 milijona evrov, predvideno pa je sofinanciranje v višini 2,1 milijona. Medtem pa krajani Limbuša in Radvanja že dalj časa opozarjajo na nedokončan kanalizacijski sistem v njihovih skupnostih oziroma četrteh. Limbušani so nase opozorili z razvitjem protestnega transparenta v centru, Radvančani pa po skupnih sestankih opozarjajo občino, da je treba iti korak naprej pri razvijanju. Ob tem pa opozarjajo tudi na preozke ceste brez pločnikov in njihov trud, da bi vendarle ohranili pošto v Radvanju. V Radvanju in Limbušu se ljudje najbolj pritožujejo, ker jih veliko še nima urejene kanalizacije. V Radvanju so se uprli tudi zaradi dopisa Nigrada, da morajo sami urediti odtoke in imeli kasneje več sestankov, sklepe pa so poslali tudi na občino. Tistega dne dalje čakamo na reakcijo vodstva občine. Moram reči, da je Nigrad reagiral, da je direktor Nigrada posredoval eno pismo, seveda na osnovi naše zahteve, v katerem je navedel, da se bodo javno opravičili oziroma tudi vsakemu posebej na položnici, ki jo dobimo vsak mesec. Težave so pravzaprav se pojavljajo že 30-40 let od teh zadnjih samoprispevkov. Dva sta bila uspešna, eden ni bil uspešen in posledično je pač del Limbuša ostal nekanaliziran oziroma iz precejšnjega dela so se fekalne vode pač otekale v Dravo. V minulih letih smo vsaj to otekanje v Dravo uspeli rešiti z črpališčem, z izvedbo v bistvu tudi enega dela kanaliziranja spodnjem Limbuša, ker je to bilo nekako povezano. Tako da zdaj vsaj to teče v čistilno napravo, ampak ostalo je še veliko ulic v spodnjem Limbušu, ostala je Laznica, ostal je Vrhov dol. So se pa odzvali na občini, kjer je na pripombe odgovoril podžupan. Bomo v kanalizacijski sistem v naslednjem letu vložili 6 milijonov 400 tisoč evrov, v letošnjem, v 2020, in pa lahko z veseljem rečem, da smo na dobri poti, da v okviru projektov aglomeracij z Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo smo dobili pozitivne informacije pri pridobivanju sredstev za 2,5 milijona za gradnjo kanalizacijskih sistemov v Limbuš Laznici, Hrastju Pekre, v Kamniški grabi in v Malečnih Trčovi. Ob tem še podžupan pravi, da je optimist, saj meni, da bo marsikaj urejeno že letos. Dokumentacijo imamo pripravljeno, tako da bi v letu 2020 lahko izvedli javna naročila in tudi predvidoma začeli z deli. V Radvanju pa še opozarjajo, da se od lani trudijo za ohranitev poštne poslovalnice v svojem kraju. Tudi tako, da bi pri tem lahko pomagala mestna občina Maribor in Zavod za turizem. Mi smo že zdaj imeli en sestanek na občini ponovno pri podžupani Iskri. Zdaj ob koncu tedna gremo na Pošto Slovenije, imamo tam zagotovljen sestanek, da končno pridemo do enega zaključka, kaj se bo s to poštno poslovalnico zgodilo. Ena od idej je namreč tudi, da bi Zavod za turizem prevzel prostore v tem turističnem delu mesta, s pošto pa bi se dogovorili za osnovne poštne storitve. Mestni svetniki mestne občine Maribor so se na ponedeljkovi seji v nekaterih točkah strinjali. Na primer pri podpori za prenos državnega sveta iz Ljubljane v Maribor, nekaj negodovanja pa izkazali pri naslednjih korakih ustanavljanja holdinga, še več pa v zvezi s projektom Cinderella. Predvidena je namreč lokacijska preveritev zemljišča v gramoznici v Dogošah, kjer bi iz že uporabljenih materialov naredili začasen objekt. Mestna občina Maribor preučuje, da bi postavili v Dogoško jamo začasen objekt, ki bi ga zgradili iz materialov, ki bi jih nabrali prav tam, v okviru projekta Cinderella. A svetniki so izrazili dvom o tem, da so tamkajšnji materiali okolju prijazni. Mnogi so tudi razumeli krajane Dogoš in njihov strah. Neko stisko, bolečino iz starih časov razumem, vendar mislim, da ta projekt, ki je razvojni in ne bo vplival na kakovost njihovega življenja. Danes smo tudi se še interno uspeli dogovoriti, da bo se tako podžupan Reichenberg, ki je tam blizu doma, kot tudi podžupan Medved poskrbila za to, da se bodo produkti iz te proizvodnje znašli v okolju. Mogoče to neka priložnost, da iz tega problema vrnemo v okolje Dogoše in prav tam uporabimo te materiale.
iz te razprave in iz vseh strokovnih mnenj sem prepričan, da se še enkrat kvaliteta življenja v tem delu ne bo poslabšala. Na mestnem svetu so se odločili, da bodo naredili tudi analizo podtalnice v Dogošah, premislili pa bo tudi o novih zelenih površinah. Glede na vse projekte, ki so se že dogajali v Dogošah, glede na bale, glede tudi centralna čistilna naprava in tako dalje, vse je vpeto v Dogošah in kar veliko obljub je bilo na to račun izrečenih, storilo se bore malo in seveda naši krajani pač ne verjamejo več, da bi kakršenkoli projekt prišel, bil vpet v ta kraj, da bo dobrodošel in tako dalje. Zato sem tudi jaz danes predlagal umik te točke z dnevnega reda. Dobro, večina je izglasovala. Jaz samo verjamem in upam, da bodo tudi vsi ti predlogi upoštevani. Mestni svetniki pa so se obregnili tudi zaradi ustanavljanja holdinga, pri katerem se občina ni držala zastavljene časovnice. Govorili so o nadzornem svetu. Jaz vem, da je holding ena težka tema tudi za nas, ki bomo nosili odgovornost za vzpostavitev. Zato je tudi nekaj časa trajalo, morda malo več, da nismo te časovnice se držali obljubljene. Želeli smo si, da bi bil presečen datum 1.1., vendar je pravzaprav finančno računovodsko gledano vseeno, kateri datum naredimo. Mislim, da je, če smo že v zamudi, je prav, da je ta zamuda čim manjša in da gremo po korakih naprej. Naslednji korak je bil na to-doju torej imenovanje nadzornega sveta, ki bo zdaj sprejemal naslednje korake. Proti holdingu zaradi več razlogov pa so že od začetka v opozicijski stranki. V listi Franca Kanglerja, Nova ljudska stranka Slovenije, smo že bili v samem začetku proti holdingu iz preprostega razloga, ker smatramo, da ta trenutek pač to ni potrebno, da tudi ostala javna podjetja kot takšna delajo dobro. Ugotovilo se je, da to smo tudi lahko razbrali iz današnje razprave, da se še na tem ni premaknilo nič. Sedaj bomo samo soimenovali člane nadzornega sveta. To pa je tudi vse. Kaj bo dalje, ne vem, ampak glede na sam potek, ki je bil do sedaj, glede na to, da so menjali večina članov v nadzorni sveti javnih podjetij, kolikor bi imeli tako resen namene, da bodo res naredili v tako kratkem času ta holding, potem tudi ne bi bilo potrebno priti do zamenjav nadzorne sveta, tako da jaz sem trdno prepričan, da še ta holding ne bo dolgo še ne bo zaživel. So pa vsi soglasno sprejeli pobudo, da bi se državni svet prenesel v Maribor. Ne gre za eno sporočilo državi, ker Ljubljana je samo mesto, s katerim imamo mi dobre odnose, kako pa strateško razmišlja država, pa mislim, da je tudi prenos tega državnega sveta, teh krivic, ki se dogajajo ne samo Mariboru, ampak tudi drugim večjim mestom, tega ne morejo tehtati in je naša agenda bistveno večja in mislim, da bo država morala najti način, da bo vzdržno financirala občine, vsaj v meri, do te mere, da naloge, ki nam jih nalaga, da jih tudi financira. S prenosom državnega sveta v Maribor bi namreč prišlo do prvih korakov nujne decentralizacije, s katero bi regije dobile možnost boljšega razvoja. Iz Maribora pa v Miklavž na Dravskem polju. Na prvi letošnji seji občinskega sveta občine Miklavž na Dravskem polju je bila namreč najpomembnejša točka o proračunu občine. V prvem branju so predlog župana Igona Repnika sicer sprejeli in ga dali v javno obravnavo do naslednjega branja, vendar so nekateri svetniki izrazili zaskrbljenost zaradi zadolževanja občine, drugi pa predlagali, da bi dali s participativnim proračunom možnost soodločanja tudi občanom po vzoru nekaterih drugih občin. Največje investicije po proračunu občine Miklavž na Dravskem polju so obnova občinske stavbe, gradnja komunalne infrastrukture v Dravskem dvoru, nadaljevanje gradnje infrastrukture v ulici Zlatke Karer, urejanje javne razsvetljave na novo ter odkup zgradbe kmetijske zadruge Hoče v središču kraja. Zdaj je težko reči, katera večja prioriteta, katera prva, katera druga, vse so prve, vse so druge, vse so tretje, vse so četrte. To so tiste prioritete, ki jih je spoznal ta občinski svet in pa tiste, ki so v strateškem interesu naše občine. Kako pa potem z ostalimi? Zdaj vi ste sami rekli vmes med sejo, da so si vse enakovredne. Ja, tako. Prav gotovo je za nekoga ena pomembna bolj kot druga, za gasilce prav gotovo odkup stavbe pri njihovem gasilskem domu. Za tiste, ki uporabljajo naš zdravstveni dom, prav gotovo bodo veseli novih parkirišč v zdravstvenem domu. Za delavce občinske uprave tukaj v občini pa prav gotovo pomembno to, da se bodo ti prostori obnovili in postali takšni, da bodo primerni za delo občinske uprave leta 2020.
Je pa zaskrbljeno zaradi zadolževanja in prestavljanja nekaterih pomembnih investicij v kraju ponovno izrazil občinski svetnik Damir Pekič. Meni namreč, da se občina preveč zadolžuje in da zaradi tega nekatere investicije, ki bi po njegovem že morale biti izvedene, niso niti v letošnjem planu. Zaskrbljen sem predvsem zaradi zadolževanja. Mi smo v bistvu danes na tej seji sprejeli zdaj ta predlog proračuna v prvi obravnavi. Jaz ga osebno nisem in tudi ostala dva iz naše stranke nista sprejela oziroma ga podprla z razlogom, ker se ne strinjamo z zadolževanjem. Mi se zopet zadolžujemo na isto raven, kot smo bili oziroma kot bomo na začetku leta 2021 izključno zaradi obnove občinske stavbe. Po vseh teh načrtih razvojnih programov pa vidimo, da nas leto 2021 čakajo veliki načrti, pomembni načrti, tu govorim predvsem o dograditvi osnovne šole, za katero še sploh ni določena prav cena, mi pa se že zadolžujemo in zaskrbljen sem zaradi tega, ker bomo čez leto dni ponovno mogli se zadolževati, če bomo hteli realizirati vse te načrte, ki smo si jih zadali oziroma ki jih sprejemamo zdaj v tem prvem branju. O uvedbi participativnega proračuna, pri katerem bi imeli občani moč soodločanja, katere projekte uvrstiti med investicije občine, pa je razmišljal občinski svetnik Maksimovič. Bistvo je, tako sem samo v razpravi izpostavil, da občani, da mi slišimo glas občanov, da je to in ta stvar pol nekako zaživi. Mi večkrat se recimo določene stvari naredijo, določene objekti zgradijo, proračunska sredstva se porabijo za te stvari in pa to nima svoje vsebine, skratka ne zaživi, ker to pač ljudje ne doživijo kot nekaj njihovega. In v tem smislu, to je poanta tega participativnega proračuna. A na to bo treba še počakati. Bodo pa po zagotovilu župana naredili raziskavo o dodeljevanju štipendij, tako da izredni študenti ne bodo izključeni od rednih študentov pri dodeljevanju štipendij. Ta predlog je prav gotovo umesten. Res je, po zakonu o visokem šolstvu ne bi smeli ustvarjati razlike med rednimi in izrednimi študenti. Je pa res, da je ta pravica do štipendij, ki se podeljuje z občinskega proračuna, tako imenovani nadstandard, da ni po zakonu obvezna in občina določa pravila, kako bo podeljevala te štipendije. Nisem prepričan, da ravno dobra rešitev, da samo redni študenti dobijo in izredni študenti pa ne, zato bomo v tem oziru opravili eno temeljito razpravo v okviru odbora za šolstvo, statutarno-pravne komisije in pa posebne komisije za štipendiranje, ki jo imamo in upamo, da bomo v kratkem prišli do rešitve, ki jo bomo žal lahko upoštevali šele z naslednjim štipendijskim letom. Že v letošnjem letu pa bodo v naslednji obravnavi podrobneje obdelali proračun občine. 1. januarja je tudi formalno začela delovati nova, razširjena skupna občinska uprava Maribor. Njene ustanoviteljice, ki so med drugim tudi občine Lovrenc na Pohorju, Selnica ob Dravi in Ruše, zdaj načrtujejo oblikovanje skupne občinske uprave. Kot pravita predstavnika občine Selnica ob Dravi in Lovrenc na Pohorju, je koristi, ki bi jih to sodelovanje prineslo, veliko. Pred več kot 20 leti so občine Lovrenc na Pohorju, Selnica ob Dravi in Ruše šle vsaka svojo pot. Zdaj si omenjene občine želijo nadgraditi sodelovanje. Tako že potekajo dogovori o skupni občinski upravi. Slednje naj bi prineslo veliko koristi skupnega sodelovanja. Mi neke naloge iz skupne občinske uprave Maribor že peljemo, to je redarstvo v občini Lovrenc na Pohorju. Sedaj se pa odločamo o nadgradnji teh vsebin in se skupaj z občino Ruše in Selnica dogovarjamo o občinski upravi z vsebinami, ki bi jih prepoznali tako Lovrenčani kot Rušani oziroma Selničani. Regijsko se lahko povezujemo tudi naprimer preko kolesarskih povezav, tam smo že povezani, ta Dravska kolesarska povezava povezuje tudi vse te 3 občine. V Rušah je en del že izveden, mi pripravljamo tudi neke projektne naloge, en del je izveden že tudi v Selnici ob Dravi, tudi občina Lovrenc se navezuje na Dravsko kolesarsko povezavo. So pa seveda še druge naloge, ki bi se jih lahko lotili skupno, kaj se tiče in pohodništva, varstva okolja, civilna zaščita in tudi druge naloge, ki bi jih lahko izvajali načeloma skupaj. Nova skupna občinska uprava bi prinesla številne koristi na upravni ravni in boljšo koordinacijo medsebojnega sodelovanja, tudi za občane vseh 3 omenjenih občin. Občani bodo dobili boljšo storitev. Računam na to, da se bo nivo storitve dvignil, da se bodo znanja seveda oplemenitila in da bo
da bodo posamezniki v občini občani imeli od tega največ. K temu spada tudi cestna infrastruktura, mi sodelujemo z Ministrstvom za infrastrukturo, kjer se pripravljajo tudi projektne naloge za pripravo izboljšanja oziroma rekonstrukcije ceste proti Fali, potem tudi, da bi se naredili pločniki od Tuša v Selnici ob Dravi pa proti Mariboru, tako da delamo na tem, da bi pač te povezave bile čim boljše in čim bolj urejene, torej tudi dostopnost do vseh krajev občanov zagotovljena. Skupna občinska uprava tako pomeni korak naprej v sodelovanju 3 občin, ki so si in si še delijo skupno zgodovino. Ob tem pa danes tudi tvorno sodelujejo. Kadar govorimo torej o skupni občinski upravi, je pomembno to, v majhnih občinah je eden človek, ki opravlja več različnih nalog, se pravi, da se ne more tako posvetiti vsakemu področju posebej, ampak je to nasplošno neka naloga. Kadar pa govorimo o skupni občinski upravi, tam pa je oddelek, ki je specializiran za posamezno nalogo. To pomeni, da se lahko nekdo posveti posebej zakonodaji, posebej nalogam in tako naprej, tako da je za manjše občine dejansko večja prednost, če se povezuje v neko skupno občinsko upravo, zato ker ima tam zagotovljen suport tako z zakonodajnega, kot tudi z strokovnega področja. Najprej vsekakor znanje. Smo majhna uprava z malim številom zaposlenih, ki včasih nimajo sogovornika in je pomembno, da kakšno debato odprejo na katero izmed perečih tem. In tu je v redu, če lahko se giblje po lokalnih skupnostih, ki imajo za podobne probleme različne pristope. K temu pa je Rokovnik dodal, da bi s tem v največji meri pridobili kakovostnejše storitve, pa tudi znižanje stroškov zaposlenih, medtem ko se število slednjih naj ne bi spreminjalo. Klinika za pediatrijo Univerzitetnega kliničnega centra Maribor pa je z donacijo družbe Lek dobila nov respirator, ki je ključnega pomena pri zdravljenju najmlajših bolnikov. Na družbo se je s prošnjo po pomoči obrnila mamica enega od otrok, ki se je zdravil v tej bolnišnici. Najmlajši bolniki, ki imajo težave z dihali že ob rojstvu, bodo z novim aparatom lažje premagovali težave. 50 tisočakov vredno donacijo je podjetje Lek predalo kliniki za pediatrijo UKC Maribor na pobudo mamice enega izmed otrok, ki se je od rojstva boril s težavami na dihalih. Dobra novica, ki jo je zasenčilo dejstvo, da morajo podjetja ali posamezniki z donacijami pomagati bolnišnicam pri nabavi prepotrebnih aparatov. Žal se res poznamo z enoto za intenzivno terapijo od prvega dneva. Takoj po porodu so ga odpeljali in priklopili na 1001 cevko pravzaprav. In ja, bil je tudi respirator potreben, 10 dni je bil intubiran in odvisen od dodatnega kisika, od vseh možnih pregledov. Definitivno bi bil s takim aparatom še bolje oskrbovan, kot je bil. In jaz verjamem, da se bodo na intenzivi pediatri še naprej zelo, zelo trudili, da ga bodo koristno uporabljali. Želim pa si, da bi ga čim manjkrat uporabljali. Potem, ko je napisala prošnjo in jo poslala na nemalo naslovov podjetij, jo je eno izmed teh vendarle uslišalo. Seveda vsa pisma, ki pridejo, ustrezno pogledamo in tole pismo od mamice se nam je zdelo res vredno oziroma pomembno za to, da nekaj na to temo naredimo. Včasih donacije grejo bolj v center, nam se je zdelo pa primerno in pomembno, da seveda zdravljenje in vrhunsko zdravljenje omogočamo v bistvu otrokom po celi Sloveniji. In klinični center tukaj v Mariboru je pomembna ustanova in želeli smo si v bistvu pomagati tudi temu delu na Sloveniji. Na Mariborski kliniki za pediatrijo letno zdravijo več kot 90 otrok s pljučnimi boleznimi, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje z respiratorjem. Nov otroški ventilator pa bo za vgrajeno najnovejšo tehnologijo za nadzor stanja pljuč omogočil nepretrgano spremljanje stanja pljuč hudo bolnih otrok in takojšnje ukrepanje brez dodatnega škodljivega vpliva na njihovo zdravje. To je v bistvu aparat za predihovanje novorojenčkov oziroma otrok do 20 kg. Poleg tega pa ima še eno stvar, ki nam pokaže, kako so podajna pljuča, kako so podajna pljuča po segmentih. In s tem ugotavljamo predihanost pljuč. In lahko nastavljamo aparat oziroma respirator tako, da bodo vsi deli pljuč enako predihani. Izvajamo fizioterapijo in ostale stvari v smislu tega.
To nam omogoča v bistvu manj rentgenskih slikanj, kar je zelo pomembno, saj sevanje otrokom škoduje. Ker so potrebe hudo bolnih otrok po pomoči po dihanju res velike, bo ta aparatura omogočala še večji nadzor. Potrebe so vsakodnevne, opisujejo na kliniki za pediatrijo. Ja, vsaka donacija je dobrodošla, predvsem kadar s tem lahko nabavimo opremo, ki je moderna, ki je v nekem toku s časom ali pa primerljiva z najmodernejšimi centri druge. Tako da mi smo zelo zadovoljni. Moram priznati, da na nivoju UKC-ja, kjer je oprema precej dotrajana, je vendarle na pediatriji kar nekaj časa že možno naše želje predstaviti vodstvu in relativno hitro prihajamo do potrebnih aparatov, ampak vsak dodatni aparat je seveda še dodatna prednost in zato smo takšnih akcij, takšnih donacij izredno veseli. Omogočale nam bodo nabavo aparatur, ki bodo omogočale potem oskrbo teh najhuje bolnih otrok, ki gravitirajo v severovzhodni Sloveniji v Maribor. Ampak tudi zdaj na nacionalnem nivoju gravitira pravzaprav kdaj tudi cela Slovenija, torej najhuje bolni otroci iz drugih regij prihajajo z nam, ko je ta transportni sistem helikopterski zdaj urejen za celotno državo, enoten. Tako da jaz mislim, da je to samo zelo dobrodošlo in podpiramo vsako takšno akcijo, čeprav si želimo, da bi več posluha za nas imela država, kot pa morda individualne pobude staršev in nekaterih podjetij. Nov respirator naj bi tako dobili v prihodnjih mesecih. Kot pa so povedali v vodstvu bolnišnice, je aparat neprecenljive vrednosti in je bil na vrhu prioritet na področju nabave opreme. Ob tem pa so ponovili dejstvo, da imajo v mariborski bolnišnici več kot 85% opreme iztrošene. Denarja v ta namen pa je zelo malo. Najnujnejših potreb je tako za 20 milijonov evrov, na razpolago pa bodo imeli le 2 milijona. V občini Hoče - Slivnica je minuli teden potekal forum vseh forumov, ponovoletno povezovalno srečanje v kulturnem domu Hoče. Srečanje so namenili povezovanju gospodarstvenikov v občini, dogodek pa izkoristili za zahvalo podjetnikom za njihov doprinos k razvoju občine. Forumi so v občini Hoče - Slivnica postali dobro obiskana in predvsem dobrodošla stalnica, ki jo podjetniki s pridom izkoristijo za pridobivanje novih znanj in za sklepanje novih spoznanstev. Na tokratnem forumu vseh forumov so med drugim predstavili tudi štipendiste občine Hoče - Slivnica. Štipendijo sem dobila zaradi študijskih uspehov, ki sem jih dosegla v preteklem letu. Sem pa tudi zaradi učnega uspeha dobila in pa zaradi športnih dosežkov. Kako ti vidiš občino, svojo občino, se razvija v pravo smer oziroma ji želiš mogoče še kaj v smeri svojega študija tudi? Jaz mislim, da se razvija v pravo smer, že zaradi tega, ker so v Rogozi odprli ta center, pa tudi, ker se bo novi dom za ostarele odprl, tako da jaz še čakam na službo. Kljub temu, da občina ni poklicana k temu, da bi reševala nacionalni problem bega možganov v tujino, so v svoj proračun vključili štipendiranje uspešnih študentov. Tukaj lahko pomagamo tistim, ki niso uspeli pri Zoisovi štipendiji, ki so vrhunski športniki, pa morda nimajo nekih sponzorjev, dobro situiranih staršev, da vsaj v tem kompletu pomagamo in skupaj, kot ste slišali, 21 štipendij, to smo povečali število napram lani, kar je po mojem mnenju odlično, da občinski svet zadevo podprl. Danes pa druženje gospodarstva, nevladnih organizacij, turizma, kmetijstva, torej vseh forumov, tako kot vsako leto, kratek program štipendisti vidijo, pomembno je tudi, da jih gospodarstvo vidi, da imamo tukaj priložnost in mogoče se kdaj v prihodnosti tudi povežejo že med samim šolanjem. Da je občina na pravi poti razvoja, menijo številni gospodarstveniki. Jaz mislim, da se naša občina lepo razvija, da je celotna ekipa z županom, tudi z direktorjem občinske uprave nekako usklajena, da imajo neko vizijo, da vedo, kam hočemo priti, in to se kaže tudi v različnih priznanjih, recimo, ali pa tudi v konkretnih rezultatih. Jaz za to leto, ki je pred nami, pričakujem, da bomo dali še več poudarka na razvoj gospodarstva, predvsem malega gospodarstva, turizma, tudi s tem povezanega kmetijstva. To so naše prednosti, ki jih lahko izkoristimo, saj
je občina Hoče - Slivnica pač nekako razpeta med Pohorjem in tem nižinskim delom in imamo vse neke predispozicije, da lahko te dejavnosti tudi razvijamo. Seveda, ostane nam še tisti vodovod, pa kanalizacija, pa tako naprej, ne? Ampak dolgoročno gledano mi moramo postati samozadostni, se temu reče, ne? Sicer pa načrt občine ostaja, da forumi tečejo naprej, kot so jih uspešno vodili vsako leto. Izobraževanje podjetnikov, kulturnikov, kmetov, turističnih delavcev in drugih tako ostaja zadana naloga občine tudi v tem letu. Poglejmo pa še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Ta petek, 24. januarja, bodo v Destrniku ob 16. otvorili novo polnilnico za električna vozila, ta pa se nahaja pred gasilskim domom v Destrniku. V nedeljo 26. januarja ob 15. uri v kulturnem domu Ožbalt prirejajo revijo po ustvarjalcev glasbenega izročila Slovenije z naslovom Napev odsev. Toliko za enkrat, spremljate nas tudi na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Lep dan še naprej in nasvidenje.